Dan spomina in dan listanja razgrinja Franc Strah po zgodovinskih bukvah. Tu se na pokopališču marsikaj vidi, ki so bili kulturniki, pisatelji, znani ljudje. In to se obudi tudi na njihov spomin. Na njihove mojstrovine, od arhitekturnih, opernih do literarnih, cankarjanskih in nepogrešljivih, oriše Maja Milič pri ohranjanju kulture slovenske besede, zato njen poklon Ivanu Cankarju, sleherno jesen. Z očetom, to je tradicija, smo vedno prižgali pri moderni svečko. In tako jaz nadaljujem. S ponosom na zveneča slovenska imena. Mislim, da so te ljudje imajo kar, so se kar usidrali v spomin Slovencev. Večjo smolo imamo s politiki. Ostrine ne skriva skladatelj Mojmir Sepe. Ostrine do oblasti, pri kateri ni veličine, še več, tudi znanja očitno ne. A vi veste recimo, kje sta pokopana France Prešeren in Ivan Cankar? France Prešeren je pokopan v Kranju, Ivan Cankar pa mislim, da na Vrhniki. Tako predsednik hrama politikov Janko Veber, ki pri poeziji nekako še odrsa mimo, pri literaturi pa zatik, pa če ravno v družbi najvišjih politikov drobi po ljubljanskih Žalah in to lučaj od Cankarjevega počivališča. Ko naša politika ni normalna, tudi to veste, ni normalno. Je slikovita Alenka Lenič o slovenski sramoti, o politični neukosti, o največjih zgodovinskih imenih, ker je tu, razkriva Benjamin Strah, manko. To je tisto, kar si je rekel včas domovinska vzgoja, ki jo je pa zdaj zmeri meni. Ker pač ni politične volje ali morda znanje za poklon največjim, recimo piscu prve slovenske opere Gorenskemu Slavčku ali pa Petru Kozini, ustanovitelju tržiškega Peka. No, a roko na srce, kako naj se mu vendar poklonijo, če pa je njegovo tovarno na ropo obupa pripeljalo prav politično kadrovanje. In tako sta bolj prikladna poklon zgolj vojnim junakom in mavk predsednice vlade. Ja, že ve, zakaj molči.